Papež Frančišek je pri splošni audienci 8. junija spregovoril o svatbi v Galilejski Kani, o kateri beremo v Janezovem evangeliju. Medtem ko je med zadnjimi splošnimi audiencami v ospredje postavil Božjo usmiljenje v prilikah, je tokrat začel s pojasnjevanjem znamen usmiljenja in spregovoril v Jezusovem prvem čudežu v Kani. Jezusov čudež ali znamen, ki jih imenuje evangelist Janez, ni delal zato, da bi zbujal občudovanje, ampak da bi razodel očetovo ljubezen. In prvo takšno čudežno znamenje je naredil na svatbi v Galilejski Kani. Papež je dejal, da gre za neke vrste vhodna vrata, v katera so vrezane besede in izrazi, ki osvetljujejo vso Kristusovo skrivnost in srce učencev odpirajo za vero. Nekaj teh izrazov je sveti oče na to pojasnil med katehezo. Ob sklepu pa dejal, da je svatba v Kani mnogo več kot samo preprosta pripoved o prvem Jezusovem čudežu. Kakor v skrini varuje skrivnost svoje osebe in namen svojega prihoda, pričakovani ženin začne svatbo, ki se dovrši v velikonočni skrivnosti. Na tisti svatbi Jezus z novo in dokončno zavezo s sabo poveže učence. V Kani Jezusovi učenci postanejo njegova družina in rodi se vera cerkve. Na tisto svatbo smo povabljeni vsi mi, da nam novo vino ne bi nikoli več zmanjkalo, je še dejal sveti oče.